Učimo se nizozemščina. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. De voedselcontainer. Posoda za hrano. De lunchbox. Škatla za malico. De voedselzak. Vrečka za hrano. De diepvrieszak. Vrečka za zamrzovanje. De plasticfolie. Živilska folija. De aluminiumfolie. Aluminijasta folija. De voorraadkast. Shramba. Het keukenkastje. Kuhinjska omarica. De keukenlade. Kuhinjski predal. De keukenplank. Kuhinjska polica. Het kruidenrek. Stojalo za začimbe. De zakklip. Sponka za vrečko. Het afwasmiddel. Detergent za posodo. Het vaatwasmiddel. Detergent za pomivalni stroj. De vaatwasser. Pomivalni stroj. De afwasspons. Gobica za posodo. De afwasborstel. Krtača za posodo. De schrobborstel. Krtača za ribanje. Het schuursponsje. Čistilna gobica. Het afdruiprek. Ocejalnik za posodo. De gootsteen. Kuhinjsko korito. Het gootsteenzeefje. Cedilo za korito. De keukenrol. Papirnata brisača. De schoonmaakdoek. Čistilna krpa. De schoonmaakdoekjes. Čistilni robčki. De schoonmaakspray. Čistilni sprej. De spuitfles. Pršilka. De rubberen handschoenen. Gumijaste rokavice. De vuilnisbak. Koš za smeti. De vuilniszak. Vreča za smeti. De recyclebak. Koš za recikliranje. De compostbak.
Kompostnik. De bezem. Metla. Het stofferblik. Smetišnica. De dweil. Talna krpa. Het keukenkastje. De voedselzak. Het afwasmiddel. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.